Zakaj menite, da je ta tekma na Mangartu bila tako pomembna? Ja, tekma je pomembna z več vidikov, ker se začenja smučarska sezona, bom posebej poudaril smučarski vidik. Najprej to, da so sredi praktično še vojne. Te ameriški vojaki ob tekmi na Mangartu, za njih vojna še ni bila končana, ampak so bili predvideni, da po Mangartu, po Posočju, odidejo še na pacifiško bojišče. Ampak prav to poudarja tisto vrednost športa, najglobjo vrednost športa, kot neke vrste slo po svobodi, po miru, da so šli v organizacijo te tekme. No, z zgodovinskega smučarskega vidika je pa tekma pomembna tudi zato, ker je bila to prva smučarska tekma ameriških alpskih smučarjev na evropskih tleh po olimpijskih igrah zimskih v Garmisch-Partenkirchnu leta 1936. Takrat so se zaradi naraščajočega ali že obstoječega nacizma v Nemčiji Američani odločili, da ne bodo več sodelovali na evropskih športnih tekmovanjih. Na Mangartu so pa to premagali in tako gre v Mangartu zgodovino tudi potem. In koliko tekmovalcev se je udeležilo te tekme na Mangartu, vse skozi pa ste omenili 10. gorsko divizijo? Vsi so bili pripadniki 10. gorske divizije, v kateri bil takrat bran cvet ameriškega alpskega smučanja. Za tekmo se je prijavilo 79 tekmovalcev, proga 3. junija, južen sneg, je bila izredno težka in cilj je doseglo samo 25 tekmovalcev. No, pomembno je pa tudi to, da na tekmi je zmagal Švicar po rodu, ki je leta 1939 emigriral v Združene države Amerike, bil vključen v 10. gorsko divizijo. Njegovo ime je Walter Prager. Walter Prager je pa tudi prvi svetovni prvak v smuku z prvega svetovnega prvenstva v Mirnu v Švici leta 1931. Kako pa vi vidite povezavo med Ameriko in pa med Slovenijo? Prav 10. gorska divizija in mogoče ozadje nas zelo povezuje. Namreč po vstopu Slovenije v NATO program partnerstva za mir so se takrat Sloveniji in pa slovenski vojski odprla tudi vrata sodelovanja z Združenimi državami Amerike. V Združenih državah Amerike je bila preko takozvanega sestrskega programa Slovenije določena za državo sodelujočo zvezna država Kolorado. V tej zvezni državi Kolorado je bila pa 10. gorska divizija tudi ustanovljena. No in obstoji še vrsta drugih povezav, mislim, da je pa predvsem pomembno to, da tudi take tekme, kot je bila Mangartska oziroma spominjanje, obujanje spominov na tekmo, spodbuja sodelovanje, prijateljstvo med dvema narodoma, dvema državama in ne nazadnje posebej pomembno tudi med dvema vojskama, slovensko vojsko in pa oboroženimi silami Združenih držav Amerike.